Številne ženske pravijo, ali pa pravite, da bi se ličile, ampak da za ličenje tudi slučajno nimate časa. Zjutraj se hiti, je hektično, ogromno se dogaja in za ličenje ni časa. Ali pač, odločila sem se, da si zadam nalogo, da se poskusim naličiti v 3 minutah. Strinjate se z mano, da 3 minute niso veliko časa, to je nekaj, kar bi vsaka verjetno še našla tudi v neki jutranji rutini. Pa dajmo poskusiti, če bo tole ratalo. In jaz bom to dejansko štopala, takole tlele kaže 3 minute, pritisnemo začni in evo, odšteva, gremo. Najprej bom nanesla takole obarvano kremo na cel obraz. Lahko nanesete obarvano kremo, BB kremo, tekoči puder, kar želite. Takole. Evo, nanos obarvane kreme mi je vzel pol minute. Nadaljujem z nanosom korektorja na podočnjake. Če nimate podočnjakov, mogoče tega koraka niti ne potrebujete. Če imate podočnjake ali pa kakšne nepravilnosti, potem je malo korektorja kar fino nanesti. Zato, da zgleda polt lepša in z manj nepravilnostmi. In tudi navidezno nas korektor na podočnjakih zbudi. Takole še malo mozoljčke prekrijem na hitrco. Evo, gremo dalje. Naslednji korak, kar jaz naredim, je to, da si malo poudarim obrvi. Še na drugi strani. Kako se držimo? Evo, še minuta in pol mi je ostala. Na lička in na senčke, na tele veke bom nanesla enako barvo, takole v lončku, rozkasto. Barva na licih nam pričara malo več življenja, malo več živahnosti, tudi če smo blede zjutraj. Takole. Sem rekla, malo enake barve bom dala tudi na veke, da še veke malo obarvam. A ne, pa še lepo je, če se stvari barvno povežejo med sabo. Evo, nanesem še maskaro. Če ni časa, jo na spodnje trepalnice niti ni treba nanašati. Takole. Ja, kar hitim, ampak mi bo uspelo. In za konec še malo šminkice na usta. To je lahko šminka, glosek, kar pač imate raje. Evo, in imam naličen cel obraz in sem pripravljena za karkoli, da pogledamo, kako se držimo. Evo, ostalo mi je še 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evo. In to je bil 3-minutni make-up.